V Račah pri Mariboru to ti listjaki pripravljajo že šesti listjakov kotov. No, zakaj to soboto ne smete manjkati v Račah, pa z mojima gostoma. Dobro jutro obema. Dobro jutro. Za sam začetek, kaj se bo kuhalo v šestem listjakovem kotlu? Ja, se pravi, šesti listjakov kotel je že neke vrste zdaj tradicija v Račah. Kuhajo se edina žlica, to so ražni bograči, golaži, juhe, gobove juhe, kisle juhe. Tekmuje letos 25 ekip, zadeva pa ima dober delovno noto. Torej je zelo širok spektr kulinarične ponudbe, lahko rečemo. Tako, zelo širok spektr kulinarične ponudbe, vsako leto je več, vsako leto je boljše, vsako leto je bolj veselo in to. Boris, letos tudi mednarodna udeležba? Ja, imamo goste iz Srbije, kar se moramo sicer pohvaliti, so sicer nekje tu Mariborčani, ampak so tudi svoje goste pripravljali iz Srbije. Tada smo veseli, da se to širi tudi na izven slovenske meja. Ja, kaj ne rečem še več, v Lisjakem kotlu mi pripravimo ekipam stojnice, potem zato, da imajo prostor seveda svoj, ocenjujejo se potem tudi same stojnice, ne samo jedi. Pomaga nam pri tem ocenjevanju tudi mojster Dušan Krivec. Tako da zadeva je poteka kar napeto. Časa, kaj dosti ni za kaj bi rekel, za veselje, stroga pravila, je dokaj na nekem nivoju, nismo več amaterji, smo že pol profesionalci. Kaj vse pa se ocenjuje potem pri samem lisjakovem kotlu, pri teh različnih jedeh konec koncev? Jed vsekakor, na prvem vrsto okus, izgled stojnice, tudi samih udeležencev. Ja, te zadeve so potem tako. Kot prej rečeno, ima sam Lisjakov kotel v Račah tudi dobrodelni značaj vsa ta leta. Komu vse ste pomagali oziroma na kakšen način dejansko pomagate? Ja, seveda. Vsaki Lisjakov kotel ima dobrodelno noto. Se pravi, prodaja od teh kotičkov, ki skuhajo ekipe, se potem prodaja in gre dobrodelne namene. Vedno se posvetujemo najprej z občino Rače Fram, z gospodom županom Branko Ledinakom, v katerem se moram tudi zahvaliti, da nam je omogočil ta tradicionalni kotel na Grajskem dvorišču v Rača. Se pravi, denar se donira socialno ogroženim ljudem, ljudem, ki pač rabijo ta finančna sredstva, tudi invalidom. Donirali smo osnovni šoli Rače Fram, donirali smo gasilskemu društvu za nakup defibrilatorja, donirali smo že tudi invalidnim osebam za nakup invalidskega vozička, sicer s pomočjo občine Rače Fram, ki so nam premaknili tisti levi delež. V glavnem je dobra delna nota za socialno ogrožene ljudi. Sicer pa tudi lisjaki niste aktivni samo takrat, ko je kaj dobrega za pojest, tudi čez leto, namreč ste zelo dobrodelni, konec koncev vam ne zmanjka tudi te energije. Tako, smo tudi donirani v Anino zvezdico, v toliko leta, ko so tudi druge prireditve, ne samo lisjako kotl, in smo tam tudi mi prisotni. Če se vrnemo nazaj k Lisjakovem kotlu, letos rekordno število ekip, pa vendarle se še lahko kdo, ki bo zelo pohitel, tudi prijavi na samo tekmovanje? Ja, v bistvu je tak, letos je res rekordna udeležba, se pravi, je 25 ekip prijavljenih iz okolice Rače Fram, iz širše okolice, tako kot je rekel prijatelj Boris, tudi iz Srbije. Ja, zdaj čez bo je hitre, ne, do jutri še čas, kakšna ekipa še lahko pride, ni problema, je zelo dobrodošla. Zadeva bo fantastična in ne pride pogled. Morda takšen namig za vse tiste, ki bodo tekmovali, kaj običajno zmaga v minulih letih, je nekaj izkušenj se že nabralo, kaj je tist skrivnosten recept najboljšega kotla, ki običajno osvoji tako ljudi, ki pridejo tja in ga poskusijo, kot tudi strokovno žirijo. Tako ste že povedal, skrivnost recepta. Skrivnost recepta. Kdaj začnete v to soboto? Je od 15. ure naprej. Je sam potek tekmovanja, do nekje 7. ure, ki se kotli ocenjujejo. Razglasimo zmagovalca, potem pa je veselica. Tada gospodinje, jutri ne rabite kuhati. Tako, vrače. Tako, hvala lepa obiskovalci. Tudi verjetno prihajajo, še posebej, če je lepo vreme, v večjem številu k vam. Ja, vreme smo naročili lepo, ne? Dobro. Upamo, da bo, ne? Super. Hvala lepa, uspešno. Torej, vabljeni jutri v občino Rače. V Rače same Rače na Grajsko dvorišče na šesti Lisjakov kotel, da boste pomagali tudi vsem tistim, ki so pomoči potrebni, pa se obenem še dobro imeli.